Obledavi, tik poleg Ribiškega jezerčka, se v zadnjih dveh letih pohvalijo z novo ponudbo novi najemniki ukrepčevalnice Ribiški dom. Ponudba temelji na sladkovodnih in morskih ribah in drugih morskih jedeh, ki navdušujejo predvsem popotnike in turiste. Poleg ribih jedi pa njihov jedilnik ponuja še veliko več. Ko boste v Lendavi, se oglasite pri njih in se prepričajte, da znajo pripraviti veliko dobrega.